National Geographic Sandek. Živjo, spet jaz. Zdaj sem vam predstavil, kdo sem, kaj sem, pa kdo so bogovi in hudiči. V bistvu jih pa spoh ni, ampak poslušte najprej. Sem Sandi Mahnič, prihajam iz Modri 7 Laško. Sem tiranc poslanc, vodim tiransko vilo Worlds. V prejšnjem življenju sem bil Adam, Jezus Kristus, Charlie Chaplin in zdaj sem pa Sandi Mahnič. Zakaj nam je čudno za vse nazaj, kdo smo bili? Zato, ker se ne spomnimo. Če bi se spomnili za nazaj, nam ne bi bilo čuden. Tak nam je pa čuden. Primer, ti mami govori, na obisku ste in reče, ja, ti, ki si bil pa mejhen, si pa na glavo padel. Tebi je pa ful čuden, ker se ne spomneš. Če bi se pa spomnil, ta dogodek, da si na glavo padel, pa ti ne bi bilo čuden. Naša vera je židovska, judovska, pravoslavna vera. To si zapomnite. V našem obstoju obstaja ponovno popolni sklenjeni reinkarnacijski krog. Vsi se vrtimo in smo večini in smo večni v dušci, v podlagi pa umremo. Dušca je grajena in je večna, podlaga pa je zgrajena in razpade. In boga in hudiča ni, to sta perverzni besedi, ampak so boginji učesi čudesi. In kako je nastalo vesolje? Bile ste dve kapljici, ena kapljica je bila bela, druga kapljica je bila črna. Potem so skup prišle in je nastalo dvoplatformirano, kontabilno in konventabilno vesolje. Potem so naredile tri skladišča, eno je pohodno sodstveno skladišče, planet, svet, zemlja, drugo je sončno sodstveno skladišče, to je sonce, in tretje je peklensko sodstveno skladišče, to je črna luknja. Potem so naredile vse nas dušce, ki se obhajamo v teh treh skladiščih. Potem so nastale vse tri podlage, na pohodnem sodstvenem skladišču planetu, svetu, zemlji, v ljudje gremo, v živali in v rastline. Ko dušca zapusti telo, se giblje, kot da je pijana in potuje v sončno sodstveno skladišče. Do tja potuje en mesec in pol še nazaj in je tri mesece poteka do nove podlage. Dušca ne more iti direktivno v eno od teh podlag, ampak gre proti sončnemu skladišču v sonce, tam se razveljavlja in sodi in če je v redu bila dušca, gre takoj nazaj na planet, svet, zemljo, če pa je bila hudičeva dušca, pa gre iz sonca direkt v peklensko sodstveno skladišče v črno luknjo. Dobili smo tudi križanje in gremo, tri prste damo skupaj in gremo, v imenu obeh učesih čudesih in preko vseh sinov in hčera in preko vsakega svetega duha in v imenu vseh nas v tem nastanku in obstoju, amen, vsem, amen. In za vse nas, amen, vsem, amen. Vlečemo tudi dvojčice elektre in gre tak potek. Preko, tako delamo z očmi, kakor bom kazal. Preko vaju dvojčice elektre, skozi vaju česi čudesi in na vse nas v tem nastanku in obstoju, čim več moči in zaščite. Hvala vam vnaprej, česi čudesi. Amen, vsem, amen. Kako postanemo princ, cesar, kralj? Lejte, princ si takrat, kadar principe mečeš v nauke, akte in te zaveze. Cesar si takrat, kaj jih češleš, to pomeni, da učiš nauke, akte in te zaveze. Kralj si pa takrat, kadar daš v sistem nauke, akte in te zaveze. Tak je primer tudi na glasbi. Tiska piše sam glasbo, je princ. Tiska jo poje okol, je cesar. In tiska jo dal plato ven izda, je pa kralj glasbe. Tak je to in nič drugače. Dobili smo tudi toliskansko molitev, sam to bom dal pa v naslednjem izvodu, kaj je velik tega, pa moram isto prebrati. Molitev si sami izpovejte. Začne se, lepo zdrav, visoko, veličasni, zveličani, ljubljeni, učesi, čudesi, dvojčice elektre in vsi skupki. Prosim vas, da meni, Sandi Mahniču, v Sandi Mahniču, daste veliko zdravja, ljubezni, moči, zaščite, uspeha. Prosim vaju za to uslišeno prošnjo in hvala vama že vnaprej. Amen, vsem vam hvala, amen. Lejte, paziti morate, kaj vse mislite, govorite ali pa udejanite, ker vse, kar od tega naredite, se vse uresniči. Z besedami čaramo in če si vse želje želite, to dobite. Nikomor ne prevočite žalega, ker se vam to res zgodi in se vam vrne.
Sedaj pa uživite v pravi senzaciji in vednosti v vsem vas in v očesih čudeših. Lepo zdrav. A ja, pa kje sem to vse zvedel? To mi je vse kapnal. V očesih čudeših sem dobil te nauke in akte. In zato sem primoran zdaj ven jih dati ven. In zato boste zdaj tudi vse to dobili. Fajn bote in uživite. See you people, animals, rastlin mals, worlds.